Pokrovitelji športne oddaje so La Farce Cement Trbovlje, picerija Čebelica iz Lake in spletna trgovina lopari.si. Prav lepo pozdravljeni v športni oddaji Skok v šport. Ja, tokrat bi morali poročati o uspešnem projektu humanitarnem teku 50 km na štadion Rudar. Žal se meni zgodila poškodba, tako da smo ta predvideni tek prestavili na maja. Takrat bomo zbirali denar za zasavske družine, ki živijo na socialnem dnu. Torej denar lahko še vedno nakazujete na žiro račun Društva prijateljev mladine Trbovlje. Vsakega evra bomo veseli, šel bo v prave roke. No, zato pa smo v studio povabili, ker pač ne tečemo, rokometaše. Z nami v studiu je trener zagorskih rokometašic Bojan Voglar, lahko rečemo naš stari znanec. Lepo zdrav. Hvala. Naša stara, sicer mlada znanka je pa tudi Ivana Ljubas. Ivana, živjo. Lepo pozdravljam. Bojan, zdaj ne bova začela najprej s tisto slabo novico, no? Ampak z vse dobrimi novicami, ki so se zgodile v pretekli sezoni. Pretekla sezona je bila spet ena boljših za rokometni klub Geni Zagorja, kaj ne? Ja, lahko rečemo, da je bila to najuspešnejša sezona v Zagorja, 2013-2014, drugo mesto slovensko prvenstvo, drugo mesto v pokalu Slovenije, drugo mesto v regionalni ligi. Bojan, ste se že kar malo naveličali, a? Ja, res je, ampak vseeno smo bili veseli vseh teh rezultatov. Ponosni smo, da nam gre tako dobro, da delamo tako dobro, da ostajamo v vrhu slovenskega rokometa. Vsekakor si pa vsi želimo še stopničke naprej, ampak to ni vse odvisno od nas. Iščemo vse stvari okrog, da bi enkrat nam uspeli. Jaz upam, da mogoče bo to leto. No, v pretekli sezoni ste igrali na večjih frontah, katerih vse? Ja, tako sem rekel, slovensko prvenstvo, ki je bilo redni del slovenskega prvenstva, potem končnica, še z sam tekmo z Krimom finale, potem smo igrali slovenski pokal, to regionalno ligo, ki je spadla na koncu neresna, totalno od teh desetih ekip, ki je bilo v štartu prijavljenih, je na koncu ostalo samo šest po izstopu Krima, Vardarja in ostalih. Ampak vseeno rezultati so bili odlični, dobro smo igrali, premagali Podravko, Lokomotivo, se kosali z takim velikanjem, kot so Budućnost, Vardar. Mislim, da je to res lep uspeh in vsekako za igralke ena velika izkušnja za naprej, ki nam daje upanje, da bi mogoče lahko v tem letu ali pa naslednjem poskušali narediti še korak naprej in priti do tiste želje, ki si jo želimo. Pa še Evropska liga. Pa se v Evropi tista tekma v tretjem kolu EHF pokala. Tako sem že večkrat ponovil, da smo odigrali na Slovaškem prvi polčas odlično, potem pa mrk v drugem polčasu in to nas je potem koštalo vrstito naprej v osmino finala. Doma smo odigrali odlično zmago, ampak en gol nam je zmanjkal, ampak nismo bili žalostni. Vedeli smo, da smo naredili dobro tekmo in da so tudi vsi ostali, kjeri so bili na tekmi in naša uprava bili zadovoljni z to tekmo prikazano. Ivana, ti si bila lansko celo sezono v Zagorju. Ti si se vrnila, ne? Ja, to je pol bila že druga sezona po vrnitvi. Druga sezona po vrnitvi. No in kako si to sezono, kako bi jo ocenila? Lansko sezono. Lansko, seveda. Pa tako, kot je trener že rekel, mi lahko smo vsi zadovoljni. Vi ste tudi rekli, drugih mest smo sicer naveličani, ampak to je takrat bila naša realnost in smo bili vsi zadovoljni. Je pa res, da je drugo mesto še vedno boljše kot tretje, ne? Seveda. Seveda je odlično drugo mesto, ker takrat je Krim bil res vrhunska ekipa z dobrimi igralkami. Mislim, da smo lahko zelo zadovoljni glih zaradi te regionalne lige, ko smo premagali eno Podravko, eno Lokomotivo in
tudi za te tekme nismo bili sigurni, ali smo ko z njimi, ali nismo, in tu smo najdli eno zadovoljstvo, da smo take ekipe premagali, in mislim, da smo s tem en korak naprej naredili. No, po koncu sezone smo se na neki prireditvi rokomet mladih pogovarjala, ali boš ostalo v Zagorju ali ne, ampak očitno postajaš prava Zagorjanka. Še naprej si podpisala zvestobo Zagorju. Ja. Jaz sem že večkrat rekla, da se tu dobro počutim. Z trenerjem imamo dober odnos, z igralkami tudi. Tudi vsi ostali so me super sprejeli, tako da za mene ni bilo nekega razloga, da bi menjala sredino v tem trenutku. No, tvoja prijateljica, Neli, se je podločila, da gre malce na tuje. Šla je v ekipo, ki so jo verjetno kar spremljali, če ne druge, prek regionalne lige, v Lokomotivo, ne? Ja, Lokomotiva to leto se je zelo okrepila, imajo dobro ekipo, igrali bojo tudi Ligo prvakov, tako da, mislim, jaz jo kot igralko je seveda razumem, vsi si mi, evo, jaz živim v tujini, seveda si vsi želimo probati v tujini v boljši ekipi, Ligo prvakov vsako igralko vleče, tako da jaz jo razumem in tudi podpiram jo tem in želim vse najboljše. Sicer pa seveda pogrešam v naši ekipi, ki je seveda veliko nam pomenila. Igre dobro? Kje spremljaš njene igre zdaj v Lokomotivi? Je bolj v prvem planu? Nisem imela še priložnosti gledati, ampak kakor se čujem z njo, je zadovoljna in zaenkrat je vse ok. Ampak več se bo vedlo, ko se začnejo prave tekme in takrat. Bojan, main front je zdaj, ne, v tej sezoni. Ja, žal regionalne lige ne, skoraj da ni več. Ne? No, te regionalne lige v bistvu je ostali samo, mislim, da 4 ali 5 klubov, ki bojo igrali, to je v bistvu neki turniri. Mi smo iz tega tekmovanja izstopili v prvi fazi zaradi finančnih sredstev, drugi stvar je bila pa, da je to neresna liga, nikoli si ne videl, kdaj bomo igrali. Vse stvari so prepoščene same na klube in sami moraš organizirati vse te stvari tako, da ostane nam slovenska liga, ki je letos po dolgem času samo redni del, brez končnic, to se pravi 22 krogov. In, tudi s Krimom? S Krim je letos v državnem prvenstvu, tako kar je prav, ne? Sigurno 12 ekip, 22 krogov in kdo je tukaj prvi postane državni prvak. Potem še pokal Slovenije, ki je bil tudi žreb sedaj 6. v Ilirski Bistrici. Samo 4 pari, med njimi smo tudi mi, gostujemo v Ptuju, z ekipo Ptuja, kar mislim, da ne bi smel biti problem, da se vrstimo med 16 najboljših. Potem pa še EHF pokal, kjer smo dobili pa v tretjem krogu izredno močnega nasprotnika, bivšega lanskoletnega finalista, ekipo Esbjerg, ki letos celo štarta na prvaka Danske. Vemo, kaj Danska pomeni v ženskem rokometu, tako da ne delamo se nekih utvar, poskušali bomo odigrati res eno dobro tekmo, tako kot pred dvema letoma proti Midlandu, in da bomo vsi zadovoljni, da bojo tudi gledalci prišli na svoj račun, da bojo videli eno dobro evropsko ekipo v Zagorju. Ivana, vmes, ne? Pred začetkom prvenstva je bilo pa še finale super pokala, ja, s Krimovkami. Ja. Zelo netesno je šlo. Ja. Ja, Krim ima eno popolnoma novo ekipo, pripeljali so kar nekaj novih igralk, nekaj tujk, nekaj slovenskih igralk. Ni šlo? Ja, šlo je. Celo tekmo smo v bistvu dobro igrali. Tudi za 4 gole smo povedli v enem trenutku, ampak potem smo lahko izpustili to razliko. Mogoče bi jih takrat mogli zlomiti in bi bila tekma naša, ampak enostavno oni imajo sicer ekipo malo drugačno kot lansko leto, ampak vsaj imajo dosti igralk, no, kar jih mi v tem trenutku nimamo. Imeli smo probleme s poškodbami, pa vsaj smo se celo tekmo dobro borili, imeli smo svoje šanse, nismo jih izkoristili, tudi na koncu tekme smo imeli par šans, da izenačimo, da igramo te podaljške. Enostavno moči nam je zmanjkalo, ampak mislim, da smo jim bili kos in da smo s to tekmo pokazali, da se v tem prvenstvu še marsikaj lahko zgodi. Naj se Krimovke kar bojijo, ne?
mislim, da smo pokazali, da se nas lahko, no, da nas ne morejo kar tak podcenjevati. Za en gol so zmagali? Sam za en gol, ja, en gol, gol nam je zmanjko. Včasih je ta en gol bolj boleč kot pa pet golov, ne? Ja, no, po že par dni razmišljam o tem, se je zato en gol, sto stvari je lahko bi prelomilo na tekmi ta en gol, ena podaja, en gol, ena obramba in bi bilo drugače, ampak nič, mi gremo naprej in bomo v naslednjih tekmah probali to popraviti. So možnosti, glede na to, da ni končnice, da postane na koncu prvak tista ekipa, ki bo delala manj napak s tem slabšimi, da ne bo toliko pomembno samo derbi, recimo Krim, Zagorje, ampak tudi kako uspešni boste na ostalih tekmah, ne? Ja, da ne bo kiksov. Ja, sigurno je. Tako se dogaja v mnogih ligih, da prvenstvo se dobavlja na relativno slabših nasprotnikih, ki te znajo presenetiti, če nisi ta prav, ampak mi smo na to pripravljeni. V tem pripravljenem obdobju in tudi čez cel del prvenstva bomo delali maksimalno na tem, da smo psihično trdni, da smo močni, da bomo vse te tekme odigrali maksimalno korektno, resno proti tem kao niže rangiranim ekipem in mislim, da bo odločila tiste dve tekme z Krimom. Tako je že Ivana rekla, vidimo, da smo blizu, da še imamo rezerve, da smo bili poškodovani, da Nive Sahlin sploh ni stopila na igrišče, da je bila Teja Farfolja, ki smo jo v zadnjih dveh dneh le nekako spravili na igrišče, ni poškodba komovca, ni bila maksimalna, da smo v igri rotirali samo eno igralko, da so jih onih 12 in mislim, da imamo rezerve, da ko se vrnejo vse na končni fazi, bomo pa poskušali tudi nekje, če bomo videli, da nam še kako mesto fali, se ukrepiti na tistem mestu in potem odigrati te dve tekme z Krimom res to, kar si želimo in poskušati jih dobiti in da enkrat res dokažemo, da tudi druge ekipe v Sloveniji lahko premagajo Krim. Ivana, so zate Krimovke prve favoritine prvenstva, pa potem takoj za njimi ve, pa katere ekipe so še tiste, ki sodijo v krog teh najboljših ekip v Sloveniji? Ja, no, jaz bi rada prepustila Krimu vlogo favorita, ampak mi sigurno ne bomo dvignili belo zastavico pa mahali z njo na igrišču. Mi bomo vse naredili, da jih premagamo. Ja, potem je tu vsekakor še Žalec, ki igrajo tudi naše dve igralke, ki so v lansko leto pred nama igrale Tjaša pa Špela. Potem pa ne vidim, da se druge ekipe niso neki veliko okrepile, ampak to bo prvenstvo pokazalo. Mislim, mi Krim pa Žalec. To je to. To je to še zraven. To se bodo medalje razdelile, ne? Ja. Je razpored že znan, kdaj se začne prvenstvo? Ja, razpored je znan. Prvenstvo se začne 20. septembra. Mi prvo tekmo igramo doma z Ljubljano, potem gremo drugo kolo na vroče gostovanje v Žalec in potem tako naprej iz kola v kolo in zadnje jesensko kolo v bistvu že v januarju z tekma Krim Zagorje v Ljubljani in ena od teh. Torej potem tista zadnja tekma prvenstva pa potem doma, ki lahko odloča o tem, ali bomo lahko dvignali pokal v Zagorski dvorani. Ja, res bi bilo lepo, ne? Ja, odlično. A se tebi to bolj nekako dopade, da ni končnice, da ni po tiste še finalne? Nekako letos smo mi v klubu, ko smo šli čez cel igralski kader pa vse te stvari, smo ugotovili, da je bila lanska sezona zelo naporna in da nismo profesionalen klub in da z takim pogonom, z takim kadrom igralskim, ki ga imamo, ne moramo več zdržati tajega tempa. Pride poškodbe, utrujenost, telesa. In smo tudi bili eni od tistih, ki smo
predlagali, da bi bilo letos prvenstvo samo redni del in kdo je tukaj najboljši in najboljši. Se to je nekako tudi ne bi pošteno, ne? Ja, mislim, da, ja, da moraš biti celo prvenstvo skoncentrirano na vsaki tekmi, da ni v tem končnici si lahko iskal kak popravni spet, tukaj pač moraš biti pravi vsako tekmo in to odigrati in potem res na koncu se vidi, kdo je res najboljši. No, Ivana, v letošnji sezoni pogrešate te dve punce, ne, ki sta šli v Žalec, potem pa tudi, verjamem, zelo Neli Irman. Je še katera od igralk šla? Je kaj novih? Mislim, da je to teh, seveda jih pogrešamo. Jaz sem se tudi družila izven igrišča s tem puncem in pogrešam jih, pogrešam jih tudi druge soigralke, tudi igri se seveda pozna, ampak smo dobili kar nekaj novih igralk, dve mlade igralke iz Celja, Pivot pa Golman. Nive Sahlin je domača igralka, ki dolgo ni tu igrala, ampak ona je domačinka, vrnila se je zdaj nazaj. Pa Marija Obradović iz Srbije, to so igralke dobre. Te dve punce iz Celja že zelo mlade, ampak zelo nadarjene in mislim, da se bojo nekar hiter uigrale v našo ekipo. Marija pa Nives pa že devata svoj prispevek. Pa če bo tako, kot je dejal trener, ne, če se bo pokazalo, da kaj fali še, ne, med sezono, še kakšna igralka pride? Ja, to bo pa potem trener odločil. Jaz samo upam, da bo čim manj poškodb in če bomo ta prave, mislim, da se ne rabimo nobenega bati. Bojan, si dobil vse tisto, kar si želel? Verjetno ne, ne? Ja, vse, kar bi si želel več, ampak... Verjetno bi si želel, da tudi Neli ostane, ne? Ja, v prvi vrsti sigurno, da bi ostala Neli, ampak situacija takšna, ko je v gospodarstvu in vse, težko dobimo sredstva, sponzorje. Neli je dobila odlično ponudbo za igranje v Ligi šampionov in vse, kar se je odločila za Lokomotivo, kar je normalno pravilno. Mi vsekakor z njo bi bili še boljši, kot smo. Čeprav nismo slabi, smo dobri, imamo homogeno, dobro ekipo. V bistvu Tjaša pa Špela smo nekako rekli, da bi podaljšal pogodbi z njim za daljši čas, ampak nekako niso bile za to pripravljene, zato smo iskali druge igralke in mislim, da smo dobili tisto, kar je za nas pomembno v prvi vrsti, da nekako dograjujemo ekipo z mlajšimi in počasi poskušamo odzadi tudi zgraditi z temi, ki domačimi igralki, ki odzadi z naše šole, da bomo v prihodnosti imeli tudi več domačih igralk. Tako da mislim, da je ekipa dobra, homogena, prava, vsekakor nam je žal za to, ampak mi moramo stremeti k tem, da poskušamo iz teh igralk potegnati največ, maksimum, kar mislim, da do zdaj dajejo, da so pripravljene na trening narediti še korak naprej in na samih tekmih so pokazali, da je to res prava pot in da letos lahko naredimo še to, kar govorimo. No, prej si dejal, mi nismo profesionalna ekipa, ne? Ja. Če to delate, kolikor se da profesionalno. Ivana, Bojan, v čem je ta razlika, da te profesionalne ekipe, punce pač ne hodijo v službo, so dvakrat, trikrat na dan na treningu, v čem je razlika? Dobro, tudi finance. Ti koliko kaj treniraš? Zdaj imamo 5 treningov večernih v tednu in zdaj smo še vključili jutranje treninge. Razlika je to, da boljše pogoje te profesionalne ekipe imajo. Oni bolj, ko ne imajo dvorano cele dneve na razpolago, lahko imajo več teh individualnih treningov, fitnesse, ne vem, to nama še manjka, ampak evo, že zdaj smo vključili te jutranje treninge, tako da probamo vse narediti, da bi bili čim bliže temu. No. Pa tudi kak bazen bi prišel prav, ne? Ja, no. Kak džakuzi. Res bi samo vse je daleč, tako da dobro, vse je vsaki tolk časa se tudi počastimo s kakim obiskom v Laško in se malo sprostimo. Veselite pa sprostite, ne? Ja, v čem je ta razlika? Je to, kar je povedala Ivana? Ja, en del je sigurno, ta drug del je pa... Pa več igralski kader, verjetno. Igralski kader, potem pa ves ta support, ki ga mi v bistvu nima. To se pravi, od
pisarne, ki ureja določene stvari, od fizioterapeutov, maserjev, vseh teh stvari na razpolago, dvorano. Ga sploh imate po tekmah, ko verjam, da katero dokle fajn bolijo mišice? No, letos smo po dolgih letih spet nekako se dogovorili, da po tej sezoni težki lanski, ker nismo imeli fizioterapeuta, nismo imeli maserja, nismo imeli nobenega, ki bi punce po tekmih ali pa po težkih treningih zmasiral, saniral kako poškodbo in te stvari smo letos se dogovorili, da brez tega ne gre in smo zopet v klub privabili že starega znanca Luka Piškurja, ki nam zdaj enkrat do dvakrat na teden pomaga, da puncem poskuša sanirati te poškodbe, ampak se pravim tako, kot sem rekel, ta support je najbolj pomemben, ki ga mi nimamo in je pa res, da ta support stane, mi pa v teh finančnih okvirih, ko delamo, si tega trenutno pač ne moramo privoščiti. Ja, in delate tisto, kar pač lahko. Tako. Vse, zato pa je Maribor v nogometu tam, tako, kjer tako, je, ne? Ker tako. Ima vse to organiziralo. Je pa res, da je prišel tudi zelo znan nogometaš, ja. Ki je igral v vrhunskih klubih in znal to se nekako stvar, tako. Organizirati. Ja. Ne? Omes, ne, ste imeli tudi ohcet, ne? Če se ne motim, poroka je bila tudi, ne, Bojan? Ja. Ena vaših se je poročila, ne? Ja, tudi to je še bilo. Vaša? Še igra za... Še. Tudi kaj to, Neža Mitruševska? Mitruševska, Strle sedaj. Pač se je odločila za ta korak. Ja, super, ne? Ja, odlično. Jaz, je bila fešta? Upam, da še bo. Je bilo? Zanimivo, veselo? Nismo bile vse na poroki, to je bil bolj ožji krog, za bolj ožji krog se je odločila, nekatere punce so bile in pravi, da je bilo zelo fajn. Bilo fajn, ne? Bo pa še igrala, ne? Še igra. Ja, zdaj po drugim imenom Strle, ampak je še vedno ista. Je še vedno ista, še vedno ista zna. Ne? Spremljata kaj druge športe, čeprav večinoma se tekme v večernih urah, takrat so treningi, košarko. Ste spremljala včeraj? Ivana? Jaz nisem, ker sem bila na treningu. Sem slišala, ne? Tako da bo se ampak pol prebere malo poročila in to, tako da, ja. Pričakovano, ne? Poraz ZDA, mogoče ne tako z visoko nažalost, razliko. Nažalost je to realne ZDA, je ZDA v košarki in mislim, da so. Vsi smo upali na neki druzga, ampak pač zadaj. No, vsi smo upali, da ne bodo naleteli na Španca ali pa na Američane. Pa se je to zgodilo, ne, Bojan? Ja, ampak, tudi ekipa ni popolna, ne, veliko odpovedi, poškodb in tista slaba tekma, ki nas je vrgla na drugo mesto in potem... Slabih 12 minut, ne? 12 minut, vzema, 10 minut, koliko je bilo tisti zadnji četrtini in nas je vrgla na drugo mesto in potem pač smo naleteli sedaj na Ameriko. Kje ne, pa je bila res motivirana? Ja, trenutno so verena, oni in Španci so trenutno daleč pred, mislim, pred ostalim in da... Na raketni pogon igrajo, ja, vsaj tako zgleda. Ni bilo možnosti, no, ampak vse en, čestitke fantom, boril so se, ampak pokazali so tudi dobre igre, tako da mislim, da jim nima dovedno kaj zaočitati. Verjetno so te bolj nogometaši razočarali, ne, z Estonijo. Ja, mislim, da naš rating v nogometu je veliko boljši od Estonije in da tako igro, ko so prikazali, ne vem, bo zelo težko v teh kvalifikacijah, če ne bojo popravili. Bo pa Maribor to popravil, pa veliki Chelsea, ne? Tukaj pa se čestitke Maribor za to vrstitev Ligo šampiona, ja. Šokej tekmo kako pogledati? Ja, jaz upam, da bomo imeli čas in da bi se šli ogledati cela ekipa Maribor Chelsea. En velik spektakl, upam, da bomo, to je prodorno, da bomo dobili te karte in da lahko peljamo punce tudi, ki si zaslužijo, da še pogledajo kaj drugega, ne samo rokomet in da si gledajo res eno dobro tekmo. Ne, ker to mi snemamo oddajo do povdne, to, kar vas danes zvečer čaka z Spin centrom Igorjem Trampožem, to ni nagrada, ne? Ma je. Ampak je kar naporno, ne? Kar naporno, jak
Igor ima zelo zanimljive treninge in sploh, ko naredite te skupinske, ko nas je veliko v dvorani, je fajn trenirati. Treningi so zanimljivi, malo drugačni. Zdržiš? Malo težje hodimo naslednji dan. Pa zdržiš do konca vse? Zdržim, ja. Sam naslednji dan mi je kar težko pol. Druge mišice trpijo, ne? Ja, druge mišice trpijo in to se pozna pol sam. Hvala Bogu, da imamo tudi to, da so treningi malo drugačni, malo bolj zanimljivi. In hvala Igorju, ki vsaki drug časa pride nas malo. Mogoče bo prišlo do dogovora še za fitness, ne? Kaj ja, jaz upam, da se bomo z Igorjem še lahko pogovorila še o kakšnih drugih zadevih. Ena od teh je tudi fitness pri njem, druga pa tudi mogoče še, da ga vključimo še v kakšne dodatne treninge, ki jih bi lahko on izpelo na mesto mene. Mogoče, ne, bi se bilo dobro dogovoriti tudi z zagorskimi ali pa izlaškimi kickbokseri, ne? Poznajo nekaj dobrih borilnih veščin, takih športnih udarcev, ne? Ivana, pride kar prav včasih. Ja, pride prav. Sodnik pa tudi vse na opazi, ne? Ja. Ali pač? Kar opazijo. Kakor, ja. Nekaj opazijo tudi to, kar ni. Ne vem, so pri rokometu tudi rdeči kartoni, zdaj so, istuči so. To je, ne? Ta rdeči karton pokaže. Rdeči karton, ja, mora biti sicer faul zelo grob, da se pokaže rdeči karton. Drugače pa so, ja, vse vemo vsi, da je rokomet grob šport in mislim, da bi se tudi tisti kickbokseri znamo namučili. Ja, verjetno, ja. Sploh, ker nimajo polnega kontakta. Sploh pa nogometaši. Ja. Si dobila že rdečega? Glede na to, da se ne spomneš. Ja, sem. Glih na zadnji tekmi proti v Češkem, ampak nisem zanalaž spotaknila, sem se na puncu, nekaj sem se zalaufila, pa se nisem mogla ustaviti in pol je to zgledala, ampak... Kar zanalaž, ne? Ampak, ja, sem. Kaj ćemo, ne? Tako je. Dogaja se. Sem te videla tudi na Zagorski noči, si uživala kaj? Je bilo dobro? Ja, eno noč smo bili, ko je bila tudi ta naša predstavitev. Mislim, takrat je bil dalmatinski večer, se ne vem. Ja, nisem. Takrat lansko leto sem bila na dalmatinski večeri, ker uživam res v dalmatinski glasbi, imam zelo rada, ampak to leto nekako nisem, ker zmatrana sem bila, mi smo bili v polnih pripravah, tako da nisem. Joj, trener, ne? Kaj nam taj trener dela? Smatra, ne? Ja. Kačmo. Ja. Poznaš Pera Brkoviča? Ja, poznam, ja. Doga ne, ne? Ja, sigurno. Čeprav, ne, kulturne preditve glih ne obiskuješ verjetno Zagore, ali pač tudi? Ne, bolj malo... Vse ni časa, ne? Ja, časa ni veliko, pa tudi v Zagorju glih, da bi šel, ne, ampak poznam ga predvsem iz te njegove hoje, tako da res si se že preizkusil v nordijski hoji? Ne, še nisem. Enih parkrat je Janez Lipec rekel, v bistvu nas je povabil tudi vse, da nas bi malo popeljal na to nordijsko hojo, ampak nekako nismo se uskladili, nismo najdeli skupnega časa, tako da bomo pa sigurno v prihodnosti kot cela ekipa, kot tudi sam jaz, poskusili to in da vidimo tudi, kako to... Mogoče za kakšno rekometašico, za rehabilitacijo, ne? Sigurno. Po kakšni poškodbi pride prav, ne? Ko za tek še niso, so pa za nordijsko hojo. Ja. No in mi smo vprašali, s katerim športom, rekreacijo se ukvarja Pero Brkovič. Perica mu je ime, sicer, ampak ga vsi kličemo Pero. In prvi žrebani prejme knjigo, Nori ambasador, prav v tem športnem podvigu Pera Brkoviča, peš Zagorje, Doboj, pa Doboj Zagorje, tako da kdor ve, kje je Doboj, vsakamo čas, ne? Ja. Ivana, boš ti žrebala? Bom. Ker? Vidimo tudi, če je pravilni odgovor, no, torej dopisnica, uf. Ja, skoga šport bi se ukvarja z športno rekreacijo. Hojo, ja, ampak sem že mislil, da ni pravilni odgovor. Ja, 50 let, ne, roke si mi dajšajo. Mal gorast Rasputnik, Podlipovica, ena, Izlake. Mo še pokazali, da je to res. Evo, takole, kaj smo že rekli, da dobi knjigo. Drugi žrebani prejme bon restauracije L Trbole, bivša Lazarevac, se je reklo, v vrednosti 25 evrov. Bojan. Dozvoli. Da vidimo, kdo se bo mastil. Pero Brkovič se ukvarja z nordijsko hojo. Urška Krznar, tudi športnica. Jošnikova 19, Kisavec.
Urška, pa če se ne motim, je pa plavalka, članica vrstveno-delovnega centra Zagorja. Čestitam, Urška. Tretji žebani pa prejme bon za delno masažo v kozmetičnem salonu Petra, ki deluje na Izlakah. Nisi poslala odgovora, ne? Kaj bi prevzela to nagrado. Bi bila dobra, ne? Kar. No, še eno dopisnico. Odgovor z nordijsko hojo. Bizjak Erik, Kerčičev hrib. Mislim, da je 21 tole. Trbolje, torej to gre po Trbolje. Evo. Kole pa še okolo obrnemo. Evo, da je pravilni odgovor. To je pa torej, masaža na Izlakah v domu starejših. Novo nagradno vprašanje pa je takšno. Bil je eden najboljših slovenskih smučarskih skakalcev, sedaj pa je eden najboljših kolesarjev. Doma je v Strahovljah nad Kisocem. Mogoče veš, kdo je to je? Ti veš, ne? To ne smem povedati. Recimo tistem nesrečnem padcu v Planici na Velikanki, je potem počasi zaključil kariero in prešaltal na kolesarstvo in evo, zmagal zdaj. Zmagal v Novem mestu na tej tekmi Slovenija Krke. Hrvaška. Ja. Vsaka mu čast. Izskokal na kolesarstvo. Prvi žrebani prejme darilni bon za nakup v čudežni deželi trgovini z unikatnimi izdelki za gorje. Ta trgovina je postavljena nasproti pošte v Zagorju. Drugi žrebani prejme bon za dve pici v pizzeriji Čebelica. Zdaj športniki pa pice. Gre, ne? Sloh, če ohranješ linijo, ne? Če pridno treniraš, lahko sejš. Bojan, pri tebi gre? Rade volje, ampak ne bi smel preveč. Tretji žrebani pa prejme 5 kg kalcevite, ki jo poklanja apnenec iz Zidanega mosta. To je pa tudi dobro, če imate doma v vrtu kislo zemljo, pa se malce razkisli. Odgovore s polnim imenom in naslovom pošljite na ETV Loke pri Zagorju 22412 Kisovec ali pa na elektronski naslov etv@elektroprom.si do 23. septembra. Tako, mislim, da vprašanje ni težko. Ivana, sicer zdaj ni masaža, ne, ampak se ti splača pozlati. Vse kaj druge pica, ne? Še kaj drugega pošli, ne? Hvala vama za obisk, želim vama uspešno sezono, pa ne samo vama, celi ekipi, pa da Neri čim prej pride nazaj, ne? Ja, vsekakor mi bi si to želeli. Igor, hvala za povabilo, pa vse čestitke za tvoj praznik. Ja, hvala. Tudi od mene še enkrat hvala. Vse najboljše in hvala za povabilo. Marketing televizije ETV. Pokličite 041 989 446 ali obiščite našo spletno stran etv.elektroprom.si. Trojčki? Ne, samo eden je. Ampak Eva je trojček, je pa zakon. To pa. Sledi še drugi del športne oddaje. Tretji krog tretje nogometne lige je prinesel novi zmagi vodečim ekipam in prvi popolni uspeh Zagorja in Rudarja. Trboveljčani so po dveh uvodnih porazih in brez doseženega zadetka gostili blesko ekipo in po slabem prvem polčasu in zadetku Roka Drnovška prišli do prvih točk. Prvi polčas je bil slab, vsega nekaj priložnosti na obeh straneh. Drugače je bilo v nadaljevanju, še zlasti po vstopu Mirsada Fazliča, ko se je
liga razživela, priložnosti zlasti pred gostujočimi vrati pa so se kar vrstile. Ko je Fazlić s pravim eurogolom v 70 minuti povišal vodstvo na 2-0, je ostalo le še vprašanje, koliko žog bo še končalo za hrbtom gostujočega vratarja. Žal se je bleska mreža zatresla le še enkrat, ko je s svojim drugim zadetkom za končnih 3-0 poskrbel naš sogovornik Mirsad Fazlić. Najprej iskrena čestitka za 2 zadetka in pa za čisto gladko zmago. Ja, najlepša hvala. Ravno tvoj stop v drugem polčasu je bistveno spremenil igro. Igra je stekla, saj tako je bilo videti z tribune. Tekoče, hitrejše ste igrali, ne zadnjo stvar, ste si veliko priložnosti. Ja, res drug polčas smo malo bolj začeli igrati, prvo polčas malo smole, pa to srečo smo imeli pri prvem goli. Pol, nič, drug polčas, verjetno je trener v garderobi tudi povedal svoje, ne, da je treba narediti vse, danes je bila, nujno smo morali zmagati, da se malo dvigne tudi vzdušje v ekip, tako da to nam je ratalo. No. V drugem polčas smo pokazali pravo igro. No. Svoj pravi obraz bi rekel. Tako, ja, nekaj tega. V naslednjem krogu vas čaka težko gostovanje v Kranju. Zarica naj bila po nekaterih kultivitvah oziroma napovedih eden glavnih kandidatov za napredovanje. Ja, kar ukrepili so se, ne. Ko smo gledali, so kar neki igralci dobili. Sam mene nažalost zdaj več ni, no, ker grem pač s trebuhom za kruhom, bi se tem rekli, grem delati v tujino. Ker pač ni, ne, ne moreš na takem nivoju pač živeti doma, ustvarjati si neki. Tako da ja, želim ekipi itak vse najboljše, pa to sam verjamem, da so možni, mislim, da jih lahko zmagajo. No. In kje bo tvoja destinacija? Avstrija, gremo probati. Klub? Ne, klub še nič delati grem, tako da če bomo najdeli kje za brcati zraven v redu, ampak prvo je pač služba. Kakorkoli že najti bo srečno in pa hvala za tole igro, ta predvsem prvi zadetek je bil prekrasen. Ja, najlepša hvala tudi vam. Še naprej spremljate posnetke Rudarja. Do svoje druge zmage so prišli tudi nogometaši Zagorja. Na gostovanju v Lescah so zmagali 2-1. Začetek je bil obetaven. Že v 7. minuti je za vesele Zagorjanov poskrbel Anže Krajnc. In ko je kazalo, da bodo varovanci trenerja Roka Cirarja zlahka prišli do 3 točk, je prišlo do poravnanja. Po nekaj zapravljenih priložnostih zagorske ekipe so gostitelji izpeljali le protinapad in zadeli za 1-1. Negotovost je trajala vse do končnice, ko je po kotu z desne strani kapetan Nejc Vozelj dosegel lep zadetek in svojemu moštvu prinesel vse 3 točke. Na vrhu lestvice ostajata s popolnim izkupičkom Kranjska Zarica in Ivančna Gorica. Slednji so bili z 3-1 boljši od ljubljanske Ilirije. V naslednjem krogu bodo Zagorjani v soboto gostili nogometaše Medvoškega jezera, medtem ko Trboveljčane z novim trenerjem Edijem Navratilom čaka težko gostovanje v Kranju pri ekipi vodeče Zarice. Rokometaši Dola so v sklopu priprav na prvenstvo v prvi B državni ligi odigrali še eno tekmo z reprezentanco Bližnjega vzhoda. Tokrat so v Dolanki gostili zbrance Omana in brez svojega prvega igralca Gregorja Klepeja gladko izgubili. Odločilen je bil uvodni del tekme, v katerem so Dolani igrali bistveno slabše kot pred dnevi z reprezentanco Kuvajta. Igralci Omana so vse stavili na protinapad in zabili kar 17 golov, Kemičari pa le 8. V nadaljevanju je bila igra precej bolj izenačena, Oman pa je na koncu zmagal 30-23. Domen Hribšek je bil z 9 zadetki najboljši strelec tekme. Pričelo se je novo šolsko leto in z njim tudi tekmovalna sezona karateistov. V soboto je v Čakovcu na Hrvaškem potekal mednarodni karate turnir, na katerem je nastopilo preko 500 tekmovalcev iz 7 držav. Karate klub Hrastnik so zastopali Urša in Barbara Haberl, Denis Gorenč, Špela in Ines Polak ter Simon Kumlanc. Urša je v kategoriji kadetin do 47 kg izgubila borbo za 3. mesto in tako končala na 5. mestu. V kategoriji kadetin do 54 kg je nastopila Špela, ki je žal izgubila. V kategoriji mladink do 53 kg sta nastopili Ines in Barbara. Ines je izgubila prvo borbo, Barbara pa je osvojila 1. mesto. 1. mesto je prav tako osvojil Denis v kategoriji mlajših članov do 68 kg. Simon je v kategoriji članov do 84 kg osvojil 5. mesto. Sledi pregled izidov drugega kroga prve medobčinske lige malega nogometa. Šentlambert Gamsi, Juventus 3-3, Barbara Bar,
Kasapos, Barbi 4-0, Tajkuni Mlinše 2-1-2, Turisti Antimon 1-2, Čolniše 2, Mlinše 1-0 ter Čolniše 1, Pik Panter 0-2. V veteranski trim ligi so odigrali tekme prvega kroga. Džeri, Proletarec 6-0, Odpisani iz Lake 6-2, Škoti Čolniše 1-0, Picerija Kukoca Antimon 7-0, potem Almuhi Luka Barpolje 0-1, Mlinše Zasavc 4-2, Udarnik Mizarstvo Zupanc 3-0 ter Tim Hrastnik Čentlambert 1-1. V tej in v naslednjih oddajah bomo redno poročali o tem, kateri igralci so na vrhu lestvice za zlati prsta naše televizije. Zadetek v višjih ligah je bolj ocenjen kot v nižjih. Torej, zlati prstan televizije ETV za najstrelca sezone 2014-2015, vrstni red po prvem krogu. Vodi Virant, 3,3 točke, dal je 5 zadetkov, potem drugi je Cizej, 2,4 točke, ima 3 zadetke, potem Drnovšek, je tretji oziroma deli drugo mesto, ima 2,4 točke, potem Karahasanovič, ki je četrti, ima 2,2 točke, dal je sicer 4 zadetke, potem Žalac, ki ima 2 točki in Biza, ki ima prav tako 2 točki. Torej v vodstvu je zaenkrat Virant. To pa je tudi vse, kar smo pripravili v tokratni športni oddaji. Lep večer še naprej. Pokrovitelji športne oddaje so Lafarge Cement Trbovlje, Picerija Čebelica iz Lake in spletna trgovina lopari.si.